Šlo je za prosti strel in igra z roko, domnevna igra z roko Kramariča. Povejte mi, Darko, najprej ste sodniki tu videli roko ali ne, in če ste jo, kakšna bi bila potem razlaga, da tu 11 metrovke ni? Ja, najprej bi povedal, da to se pravi za sodnika vidimo, da ni šlo za pač kršitev igre z roko, zato tudi ni presodu. Torej, tu naj sploh ne bi šlo za igro z roko? Ne, za kršitev. Gre za igro z roko, vendar ne gre za kršitev. Da... Pravico zaščititi svoj obraz. Se želi kdo od gostov javiti za besedo? To je penal Kokuča. Ne, Rulo pove, ne, Rulo pove. To je penal Kokuča, da je, mislim, ali je v tem VAR kombiju res zabila 90, ali je pretopla temperatura. 4 leta nazaj, evo, sem si pogledal takoj po tekmi, 21.4. Krško, Maribor 1-3, Tavares na gol črti, indirekt udarec, Takoma ga zadene, gospod Dobrenović ga izključi. Mislim, če to ni penal, jaz ne vem, ne da koga favoriziram, ampak... Dobar, jaz že lahko govorim na to konkretno situacijo. Ja, na to. Pred 4 leti to vem, takrat ni bilo vara in so zadeve spet drugače. Ampak jaz ne vem. Se pač tako odločil takrat. In zdaj tudi, če se je napačil... Pol kombi ljudi pa ne vidijo, jaz imamo ne vem. Druge posnetke, ja. Zdaj. To je to. Se igrali nogomet, razumijo. Za mene je čudo. Jaz ne vidim nikjer roke v višini obraza, da si zakrije obraz. Našo pa gre mimo glave. Če pogledamo še enkrat, kaj še tukaj vidimo, da gre za nenadno žogo, to se pravi igralec, napadalec, ja, skloni, ja gre za nenadno žogo in to so spet... Gol bi bil, ne? Gol bi bil. To so... Ne, tukaj lepo vidimo roke, ja, da jih ima pred obrazom. In intuitivno obrne glavo. In ko pride do kontakta, sicer ga žoga zadela v glavo. Ma da skoči v zidu in ima tako roko, je penal, sigurno. Če ima zaščito pred obraz, ni. Mislim, za mene je tudi to penal. Penal, ja. Dobro, jaz vam povem pač navodila, ki sodniki imajo. Vi se seveda lahko ne strinjate s tem. Ja, se je fino, da imamo oddajo, da tudi vi sodniki veste, da se ne strinjajo z vami, da ja, razumete. In da malce debatiramo. Potem se sprašujemo, zakaj je zmeda. Dobro, vse, kar se rok tiče, smo veliko krat zmedeni.